Lepo pozdravljeni, dobrodošli v današnji oddaji Začnimo teden z Lili Sorum. Pred nami je prav posebna poslastica. Naučili se bomo zračunati naše življenjske lekcije. Najdemo jih v imenu in priimku, razlagajo pa nekako učno gradivo našega življenja. Se pravi, kaj smo se prišli mi, kot osebnost, kot duša, kot Janez Lojde, Maša, Maja, kdorkoli učiti. Dve mojci si nista enaki, seveda ne, v našem imenu in priimku pa se skriva veliko informacij. Torej, glede na to, da verjetno bo potrebno kar nekaj več računanja, bi jaz predlagala, da kar damo že formulo oziroma abecedo tlele za menoj in pred menoj. Napišite si na list papirja svoje ime in priimek ob rojstvu, torej z rojstnega lista, in prepišite vrednost vsake črke. Torej, če ste Ana, boste napisali za A1, boste poiskali N, boste videli, da je 5, pa znova je A1. Če ste Miha, boste poiskali M, boste videli, da je 4, pa I je 9 in tako naprej. Torej, napišite svoje ime in priimek kot ob rojstvu in podpišite številke pod vsako dano črko. Dajmo še en primer, da bo mogoče lažje razumljivo. Za primer smo si vzeli Majo Novak. Poglejte, takole lepo preprosto pod vsako črkico prepišete dano številkico. To je numerološka vrednost te številke. O tem bomo govorili tudi več, ko bomo govorili o spremembi imena. Zdaj pa prosim, si vzemite čas za to, da boste poiskali, katere številke nimate. Dajmo kar lepo nazaj še enkrat abecedo, da bo to lažje preveriti, zase pa mogoče še za koga drugega, svojega dragega. Torej, pod vsako črko podpišete številko in potem poiščete, katere številke ni. Torej, Ana jih kar nekaj nima. Torej, to so naše lekcije. To je učno gradivo. Tako kot gremo v osnovno šolo, pa se učimo matematike, pa se učimo slovenščine, pa se učimo jezikov, podobno je v življenju. Nečesa se učimo. Nekje se izpopolnjujemo, zboljšujemo. Seveda ga pobiksamo, seveda nam pa to ne gre, če nečesa ne znamo. Ampak, ali si date potreben čas za to? Si rečete, ok, tega si učim, to ne gre. To običajno rečemo otrokom, a ne? Ko smo otročki, vemo, da ne gre, pa probamo starše malo na kruh namazati, pa rečemo, da ne moramo, da ne znamo, pa babice, pa detke na kruh namazati, to je to fajn. In v življenju tudi poznamo ljudi, ki zelo radi druge na kruh namažejo, zelo radi prelagajo svoje obveznosti na druge, zelo radi se skrivajo pred obveznostmi. To, kar zdaj opisujem, bo tale teden, ker je 14. teden postavil v ospredje. To razlagajo pa tudi naše življenjske lekcije. Torej, tisto, česar se učimo, nam seveda ne gre od rok in v tele oddaji bomo za vsako število, se pravi za vsako vašo lekcijo, povedali, kaj je namen te lekcije in zakaj se morda pojavlja točno v tem življenju. Opozorila bi še na nekaj. Imamo 5 osebnih števil. V teh 5 osebnih številih se bodo seveda te cifre, da tako rečem, pojavile. Morda ste izjemno dobri v vodstvu, ampak imate ravno izzive vodstva tudi kot lekcijo. To pomeni, da se učite načina vodstva. Kar bomo zdaj povedali, je dokaj nasplošno in zelo okrnjeno. V nekaterih stvarih se boste sigurno našli, v nekaterih morda malo manj. Vsi smo unikat. Za vsakega posameznika bi mogla pogledati zraven točno še ime, pa še priimek, pa datum rojstva, pa vsa osebna števila, da bi bila to malo bolj poglobljena osebna analiza in tega veliko počnemo ena na ena, kadar se situacije ponavljajo, kadar se določeni odnosi ponavljajo, kadar vedno znova pademo na isto finto, temu rečemo. Torej, kar pa bomo danes povedali, pa so neke splošne smernice, ki vam lahko pomagajo pri vaših odločitvah vnaprej, pri razumevanju, zakaj se neke stvari ponavljajo, tudi pri vzgoji otrok, tudi pri razumevanju nekoga, ki vam je zelo drugačen, nekoga, ki ga sicer morda nekako ne štekate, po domače povedano. A ste pripravljeni? Jaz upam, da ste ime, priimek prepisali, da ste izluščili, katerih številk torej nimate. Če damo zdaj še enkrat Majo Novak, poglejte, Maji Novak, tiste številke, ki ji manjkajo, so spodaj napisane kot lekcije. Torej, tako enako naredite tudi za sebe, ime, priimek, izluščite, kar nimate in pejmo pogledati, kaj to pomeni. Kadar imamo lekcijo 1, je pred nami izziv vodstva, samostojnosti, razmišljanja z lastno glavo. To je včasih težko, včasih nočemo nekoga prizadeti, včasih ne želimo sebe prizadeti, včasih govorimo samo o prehitri komunikaciji, o načinu tega, kako povemo, kaj mislimo. Govorimo lahko tudi o tem, da želimo morda vsiliti svoje mnenje.
Enka, poglejte, spominja na puščico navzgor. Enka je vedno napredna, vedno išče napredek, simbolizira korak naprej, preboj, močno energijo. Puščico lahko povezujemo tudi z Indijanci, tudi s kopjem, tudi z orožjem. Torej, se pravi, govorimo o močni, včasih tudi agresivni energiji. Bi rekli, če imate to lekcijo, da jo imate preveč, da jo imate premalo. Kako to hendlate, kako to uravnovešate, tisto občutek, ko je treba nekaj na horuk, pred pa takoj. In kako mogoče se odzivate, kadar imate občutek, da v dani situaciji nimate izbire? Kaj takrat vaš ego naredi? Kajti, ko nimamo izbire, takrat običajno se ne počutimo dobro, tisti, ki imate lekcijo, ena pa še manj. Torej, učite se lastne individualnosti. Enka simbolizira vsakega posameznika kot unikat, se pravi kot lekcija, vas bodri, vas spodbuja pri tem, da prepoznavate sebe kot celico, kot posameznika, brez da bi ta sebe vsiljevali drugim. In lekcija 2. Pri lekciji 2 govorimo o komunikaciji, govorimo o spoštovanju raznolikosti. Tiste osebe, ki imajo močno dvojko, so osebe, ki zelo dobro razumejo drugo plat zgodbe. Se pravi, predvidevati je, da bo v življenju potrebno znati razumeti drugo plat zgodbe. Da bo treba znati razumeti druge ljudi, pri tem pa ne pozabiti nase. Torej, kako se odzivate, kadar imate občutek, da vam je nekaj vsiljeno? Kako se odzivate, kadar je občutek, da je od nekoga drugega odvisno, kdaj se bo nekaj zgodilo, kako se bo zgodilo, zakaj se bo zgodilo? Pravzaprav, mogoče vas tole zdaj spominja na enko, pa ni. Pravzaprav govorimo o razlikovanju podrejanja in prilagajanja. Včasih stvari ne grejo tako zelo hitro, kot bi si želeli, tudi to je lekcija 2, lekcija potrpežljivosti je pred vami. Torej, dobri bi mogli biti v razumevanju drugačnosti, v razumevanju drugačnih kultur, ne bodo vam pa lastne. To je razlika med 2 in 5. Torej, lahko da vas zanima vse drugačno, ni pa nujno, da boste to ponotranjili. Pomagate pa lahko ljudem, ki so si različni, najti srednjo pot. In to je največja lekcija, ki vam je število 2 prinaša. Najti srednjo pot. Kje v ekstremih lastnega življenja, mogoče sploh zadnja leta so čudovit primer, težje izrazite in najdete srednjo pot. Lekcija 3. Domišljija je vedno tista, ki dominira število 3, torej kako vi dojemate sebe, svoja dojemanja, svoje občutanja in predvsem kako jih izrazite. Ali jih izrazite z velikim rom-pom-pomom in je drama in se kar kadi. Ali ste morda preveč tihi, ste preveč zadržani, ne poveste, si ne drznete. Torej, kaj je tisto, k čemur se zatečete, ko ste v stiski, ko bi želeli povedati, da ste prizadeti? Ali se zatečete k temu, da pretiravate, ali morda k temu, da se zaprete? Število 3 simbolizira poleg domišljije notranjega otroka. Se pravi, tekom življenja se bodo vedno znova pojavljale situacije, v katerih bo občutek, da je notranji otrok tako ali drugače zatiran. Torej, kako prisluhnete sebi, kako negujete sebe? Vedno znova se dajte vprašati. Ali znate biti vi sami sebi, taka mama ali tak ata, kot ste si ga vi želeli, da bi ga imeli kot otrok. Ni nujno, da je ta verzija staršev, ki bi si mi želeli, da bi jih imeli, tista ta prava, ki bi jo mi potrebovali, ampak ta naš notranji otroček včasih potrebuje to izkušnjo. Torej, tekom življenja včasih je prav, da popustite sami sebi in obenem tudi, da ste zahtevni do sebe. Kje zdaj najti to ravnovesje, pa je lekcija, ki vas čaka. Lekcija 4. Število 4 povezujemo s strahom, s predniki, s preteklostjo, z redom, z disciplino. Se pravi, ta lekcija se lahko izraža tako, da boste trmasti, da boste pri določenih stvarih res predolgo časa vztrajali, da se vam resnično ne bo dalo dopovedati, da z glavo skozi zid morda ni najbolje riniti. Mislim, lahko greste, ampak vas bo glava bolela. Sam ne se pol pritoževati, se veste, kaj mislim. In druga plat. Kdaj pa morda prehitro obupate? Kdaj pa morda prehitro rečete, da je nekaj ali nekdo izven vas krivo za to, da vam ni šlo? Vse to je število 4. Kje potrebujete več reda, več discipline in predvsem, ne bom rekla predalčkanja, ampak definicije. Kaj v življenju morda nimate jasno definirano? Katere meje? V odnosih, katere meje nimate jasno definirane? V zdravih navadah?
katere meje nimate jasno definirane, kakšna je vaša prehrana, kakšne so vaše zdrave navade. Torej, kaj je vse tisto, kar je povezano z našim fizičnim telesom, z elementom zemlje, česar se vi učite? Biti vi. Vsak izmed nas na tej zemlji je unikat, tudi vi, torej ne govorimo o tem, da bi mogli biti čim bolj enaki in podobni ostalim, ampak govorimo o tem, da bodite unikatni, torej ne se bati biti drugačni od tega, kar ste naučeni. To je taka velika lekcija števila 4, ki je ni tako zelo enostavno preseči, torej če jo imate, bodite nežni in potrpežljivi do sebe. In pa lekcija 5, to so običajno večni uporniki, osebe, ki malo najstniško vsake toliko časa delujejo in prav je tako. Najstnik išče svoj jaz. Najstnik vztraja pri tem, da ima prav. Pri 15 smo bili vsi mnenja, da smo mi najbolj pametni, pa da mi vse vemo, pa vse nam je bilo jasen, pa še lepo enkrat tam pri 35 smo ugotovili, da v bistvu ne. In lekcija 5 je podobna lekcija, dokaj zabavna lekcija, torej radovedni boste, odprti boste, želeli boste raziskovati daljne kraje, tuje kulture in jih boste mogoče tudi celo ponotranjili, za razliko od dvojke, ki sem jo prej omenila. Torej, bodite radovedni, bodite odprti, poskrbite pa za lastno varnost, to je lekcija. Poskrbite za lastno identiteto. Tudi to je lekcija. Torej, tudi če je nekaj zelo imenitnega in zabavnega in je the best in je fajn in je ful popularno in v tem trenutku ne pomeni, da je za vas dobro. To se recimo vidi pri modi. Veliko ljudi vidimo, ki se oblačijo po zadnji modi, kljub temu, da so ta oblačila ali neudobna ali jim v bistvu ne pristajajo. Torej, bodite tisti, ki sami odločate, kdo ste in kaj ste in zakaj ste, ne smernice in ne tisto, kar je v danem trenutku videti tako zelo imenitno. Lekcija 6. Lekcija 6 je velikokrat tudi v naših tedenskih napovednikih omenjena, ljubezen do sebe. Kako sebe sprejemate, kako sebe ljubite, kako sebe cenite, po katerih merilih, kako se sami s seboj pogovarjate, kako znate biti do sebe nežni, do sebe romantični, znate sebi prinesti rožico ali pa nekaj lepega, znate sami sebi pričarati lep dan, lep večer, lep dopust v končni fazi. Ali je konec sveta, če ste za praznike sami, ali je konec sveta, če mogoče nekaj ne stoji tako, kot bi moglo, kajti šestica je povezana tudi z estetiko. Kaj je tisto, kar je vam lepo in kaj je tisto, kar se od vas pričakuje, da vam je lepo? Kakšen je dom, v katerem živite in kakšen je dom, v katerem se dejansko dobro počutite. Vse to so lekcije števila 6. Poglejte, šestica spominja malo na nosečnico. Zelo plodna energija je in vedno znova se vrača k nam samim. Se pravi, prepoznavate sebe, vašo notranjost, kdo ste vi. In kadar niste takšni, kot bi si okolica želela, ali imate težave reči ne in ohranjati svoj individualen pristop k življenju. To je lekcija, ki jo šestica prinaša. Ni enostavna, tudi kadarkoli smo pod vplivom tega števila, nam ni enostavno na svetu. Torej, to se bo recimo pojavilo junija vsako leto, za vas pa seveda tekom celega življenja. In lekcija 7. Število 7 povezujemo s perfekcionizmom, strokovnostjo, z izboljšanjem življenja. Torej, stvari, ki se vam vedno znova ponavljajo, se vprašajte, ali vam prinašajo možnost izboljšanja sebe in dviga kvalitete oziroma vibracije vašega življenja. Kajti sedmico povezujemo tudi s čisto energijo. Ljudje, ki imajo zelo močno sedmico, ljudje, ki so recimo rojeni 7.7., prepoznajo laž, zato ker prepoznajo neharmonijo v sami vibraciji. Če zdaj le rečem, tukaj pa tako dežuje, bodo v samem tonu mojega glasu, tukaj nekaj ne štima. Takšen občutek bodo dobili. Kdaj vi, ki imate lekcijo 7, dobite takšen občutek, tukaj nekaj ne štima? In pravzaprav, če smo zdaj iskreni, kolikokrat ta občutek pripisujete sebi, kolikokrat sami sebi rečete, da vi nekaj ne štimate, z vami je nekaj narobe. Namen tega občutka ni kritika, namen tega občutka je, da se poglobite vase in da rečete, ok, mogoče tega še ne znam, se bom naučil. Rekli smo, da življenjske lekcije so podobno kot gradivo v šoli. Pri matematiki se moramo najprej naučiti 1+1, preden se lahko začnemo pogovarjati o korenih pa o logaritmih. Je tako? V življenju je pa isto. Torej, ko nekaj ne štima, ni to zato, da bi se vi zdaj tepli po glavi in si govorili, kako ste nesposobni in neumni in ne vem kaj še vse. Sploh ne. Ampak da ocenite, kaj že znate in česa še ne. Kar je v bistvu isto v šoli, tako naj bi bilo.
ocenjujemo, kaj že znamo in kje je potrebno več dela. Torej, kako biti do sebe nežni v tem procesu, pa je lekcija, ki vam je število 7 prinaša. Osmica. Osemka, če jo pogledamo, simbolizira tako zgoraj, tako spodaj. Zgoraj duhovno, spodaj materialno, povezujemo jo z egom in povezujemo jo tudi z ljubeznijo. Tam, kjer se zgornja in spodnja ničla, krogec stikata, je stičiščna točka, ki naj bi definirala ljubezen. Torej, ko nekako uravnovesimo v življenju to zgoraj, se pravi duhovno, kamor lahko sodi tudi iluzija, kamor lahko sodijo tudi naše sanje, vse to, kar si mi morda namislimo, vse to, kar morda ni čist res, ko smo malo preveč odzemljeni, ko nas odnese. In druga polovica, se pravi spodaj, materialno, ko smo morda preveč trmasti, ko govorimo tudi o egu, ko govorimo o pohlepu, ko govorimo o tem, da postavljamo materialne dobrine preveč v ospredje, da nam preveč pomenijo. Ko govorimo o potrebi po potrditvi, po temu, da bi želeli kar napisno, takole, štemplom, da bomo imeli dokaz. Kolikokrat vi od sebe zahtevate ta dokaz, kolikokrat ste do sebe tako ostri, hladni, morda celo agresivni. Kolikokrat do sebe ravnate zelo drugače kot do drugih. Število 8, glede na to, kje je postavljeno, včasih simbolizira tudi dvojna merila, katerih se ne zavedamo. Včasih smo do sebe zelo strogi, do drugih zelo popustljivi. Ali obratno. Nam nič ni treba, drugi morajo vse. Seveda se običajno ne vidimo v temu. Torej, če želite resnično delati na sebi, vsi tisti, ki imate lekcijo 8, zberite pogum, poprašajte svoje najbližje, kaj je tisto, kar oni menijo, da bi bilo za vas dobro, da predelate. Število 8 vam prinaša močne sposobnosti manifestiranja, da tega, ko ste vi jezni, ko ste vi resnično v temu zagonu, lahko kaj hitro prekličete stvari, za katere vam je potem žal, kajti ponavadi, ko smo jezni, ravno ne manifestiramo rožic pa srčkov. Torej, učite se predvsem srednje poti, te točke v sredini, ljubezni, povezovanja, umirjanja. To je lekcija, ki vam jo prinaša 8. In 9. 9, če jo pogledamo, gledajte tale repek na koncu, če jo primerjamo z 8, manjka. Torej, vi se učite tako sočutja za cel svet, kot razumevanje celotnega sveta in sprejemanje sebe. Se pravi, ta hakalček, da bo tako rečem, tale repek na koncu, ki manjka, je repek, ki vas uči sočutja do sebe, sočutja do drugačnih, sočutja do tistih, za katere se zdi, da si sočutja ne zaslužijo. Število 9 povezujemo z močnimi čustvi, tudi 6, tudi 3. To so energije, ki v nas preko čustev prinašajo sporočila. Torej, če vas nekaj vedno znova pojezi, pa ne veste zakaj. Če vas nekaj vedno znova se nekako čustveno dotakne, pa ne veste zakaj. Je pa vsej verjetnosti na delu točno tale 9. Preko vaših čustev, preko vaših čustvenih zaznav vam želi povedati, katera je tista pot, ki vam prinaša srečo. Podobno kot 6 se tudi vi učite sebe osrečiti, 6 znotraj odnosov z najbližjimi, 9 pa znotraj celega sveta. Se pravi, kam vi sami sebe umeščate v svetu in koliko dopuščate, da svet umešča vas. Ne glede na to, da seveda smo del družbe, seveda veljajo neke zakonitosti za vse nas, znotraj vas samih pa ste vi tisti, ki odločate, kdo in kaj ste, kaj zase sprejemate in kaj ne. In velikokrat afirmacija sprejemam naredi veliko slabega, jaz to vedno znova opozarjam, dajmo definirati, kaj sprejemamo. Sprejemajte dobro zase. Torej, to je bila lekcija števila 9, pregled smo naredili, lekcije v življenju so vedno z nami. Vedno nas spremljajo, vedno nam prinašajo določene izzive, vedno nam prinašajo določene situacije, v katerih bi se bilo morda bolje ugrizniti v jezik ali ne. Vedno zdaj se mi pa zatika. Vedno prinašajo izzive, učenja, lekcije. In tale teden na nas vpliva število 14 in tale teden se bomo teh lekcij ogibali, izogibali, kregali, se jim izmikali. Zdaj bomo pogledali, kaj nam tale teden prinaša. Najprej pa ponovimo, kako izračunamo število življenjske poti. Jaz verjamem, da to zdaj že vemo, seštejemo svoj rojstni datum toliko časa, da pridemo do ene same cifre. Vsi bomo uporniki ta teden, predvsem enke. Enke in petke boste tale teden malo
da kratko narejene, torej število življenjske poti 1, pred vami je čas, v katerem prevzemite odgovornost za tiste izbire, ki so bile prehitre. Morda so bile samo prehitre, morda se niste odločili narobe, morda se niste odločili slabo, morda ste bili enostavno prehitri. Torej, vzemite si čas, da bi sploh evaluirali, kaj ja, pa kaj ne, in ne prehitro zbežati. V tem tednu bomo vsi malo želeli jo ucvirnati stran drugam. Za izgovore, po vsej verjetnosti. Število življenjske poti 2. Pred vami je teden, v katerem ne čaka, da bo nekdo prijezdil na konju in vas rešil. Ni tega princa, kajti vi ste ta princ oziroma ta princeza. Vi ste vaš lastni junak, pionir, kavboj, super junak, kdorkoli že. Prikličite si v misli tisto osebo, za katero bi si želeli, da bi se zavihtela v vaše življenje in vam pomagala. In potem bodite vi ta oseba. Kajti lahko ste kdorkoli in karkoli se odločite biti, ko postavite to na dano mesto in to oblikujete kot cilj. Torej, odločite se in naj bo to vaš cilj. Število življenjske poti 3. Pred vami je teden, v katerem bi se lahko na trenutke malo smilili sami sebi, lahko bi našli izgovor, kako vi niste nič krivi, vsega so drugi krivi, lahko bi našli potem pa tudi fantastične rešitve. Torej, če vidite, da je ura, 5 popoldne in da vam gre vse narobe, zadihajte, naredite nekaj lepega zase in si mogoče rečete, ok, jutri naprej. Včasih je potrebno samo presekati ta val energije, ta občutek, ta flow, ta feeling, da nam nekaj ne gre. Kajti potem lahko samo tonemo v temu, in se osredotočite na tisto, kar je dobro. Ne trdim, da je pred vami slab teden, bo pa intenziven teden in od tega, kako boste vi krmarili svojo domišljijo, bo odvisno, ali boste v tem tednu polni energije ali mogoče malo manj. Število življenjske poti 4. Tale teden bo zelo drugačen od prejšnjega tedna. Občutek bi se lahko pojavil, da svet pritiska na vas, da nekaj drugačnega, nenavadnega, eksotičnega pritiska na vas, da nimate, kljub temu, da je veliko možnosti bega in spremembe, nimate prave možnosti biti vi. Najdite sebe v drugačnosti. Nihče vas ne more prisiliti, da ste nekaj, kar niste, tudi vi ne. In se pravzaprav vprašajte, kolikokrat v življenju ste pa vi tisti, ki sebe nekako tlačite, da grdo rečem, v določene situacije, odnose, navade, načine funkcioniranja, ki pravzaprav niso vi. Torej, ko vam bo šlo vse okoli vas na živce, se pravzaprav vprašajte, kdaj sami sebi isto počnete. Število življenjske poti 5. Pred vami je teden, v katerem bi kaj hitro lahko spremenili svoj izgled, svoj način razmišljanja, svoj način komuniciranja. Spremembe v tem tednu, naj vas opozorim, bodo po vsej verjetnosti zelo minljive. Torej, to, kar se boste odločili v ponedeljek, mogoče v petek sploh več ne bo aktualno. Torej, če vam nekaj ne gre, če se vam nekaj komplicira, če so se pojavili neki izzivi, neke situacije, ki vam niso všeč, počakajte na petek. Boste videli, da bo čisto drugače. Torej, čim več spontane energije vplesti v tale teden, uporabite pa to energijo za vse tisto, česar se otepate. Torej, vse tiste stvari, kjer pa morda ste polni razlogov, zakaj ne gre. Te stvari bi bile zelo dobrodošle tale teden predelati, sicer vas bo življenje nekako prisililo v to naslednji teden. Število življenjske poti 6. Pred vami je čas, ko bodite bolj spontani v svoji lastni ženstvenosti. Ne glede na to, ali ste moški ali ste ženska, ženstveno energijo imamo vsi. Bodite bolj drzni, bodite bolj odprti sprejemanju, bodite bolj čustveni, bodite bolj polni domišljije v izražanju. Vse veste, kakšne smo ženske. 15 odvisnikov, 16 barv, moški bi rekli črna, bela, rumena, zelena, ženske imamo marelične, breskve, višnje, vsega boga. Torej, dajmo to, v tem tednu dajte to bogato izražanje na plano, kajti v teh odtenkih, ki se vam morda zdijo zelo nesmiselni, boste našli neko sporočilo zase v tem času. Število življenjske poti 7. Pred vami je teden, v katerem dopustite tudi drugim, da imajo izgovore. Ste tip človeka, ki ima zelo rad korektnost, spoštljivost, resnico, dvig kvalitete, kar je super. Smo v tednu, v katerem bomo vsi hvatali krivine, smo v tednu, v katerem bomo vsi nekako iskali izgovore, tudi vaša okolica. Dovolite jim to ta teden. Tudi, če gre to za otroke, ki so pozabili domačo nalogo narediti, pa bojo si zdaj nekaj izmislili, dajte malo zamižati na en uč. Tudi sebi, ok?
Število življenjske poti 8. Pred vami je teden, v katerem spremenite svoj pristop. Tiste stvari, ki jih želite doseči, tiste cilje, ki ste si jih zadali, v tem tednu se jih lotevajte na drugačen način. Tisto, kar ne deluje, tisto, kar vidite, da vedno znova poskušate, pa vam ne prinaša nekih pametnih, dobrih rezultatov, pustite za seboj ali vsaj opustite za ta teden, če bo tako lažje. To je pravzaprav vodilo, za vsega bom potem še enkrat ponovila. Torej, lotite se stvari na drugačen, bolj eksotičen, bolj spontan, bolj hiter način. Tudi tiste zadeve, za katere vi menite, da je potrebno veliko časa, morda pa pravzaprav temu ni tako. In še število življenjske poti 9. Pred vami je teden, v katerem se ne skrivate sami za seboj. Ne bežate sami pred seboj. Saj veste, kamorkoli gremo, sami sebe s seboj spakiramo. Sploh ni važno, a gremo v tople kraje, mrzle kraje, na drug konec sveta ali pa samo v kopalnico, v vročo kopel. Vedno sebe vzamemo s seboj. Torej tudi tiste izgovore, tiste bolečine, tiste razočaranja, katera se zdi, da jih ne zmorete spustiti, vzamete s seboj. Energija tega tedna, ker je karmičen teden, ker simbolizira pa ravno spuščanje obveznosti, pa bi vam pri tem lahko pomagala. Torej vse to, česar se nekoliko oklepate, prej smo že ta repek tako zelo opisovali, vse tisto, kar pa ste zajeli, pa morda ni vaše, vse tisto, česar se morda vseeno oklepate, ker menite, da potrebujete, dajte spustiti. Tudi če je to samo za ta teden. Okay? Zdaj pa še nasplošno povemo, kaj nam tale teden prinaša. Tole 14. teden je karmični teden, 13, 14, 16, 19 so karmična števila, 14 simbolizira nagnjenost k begu pred seboj. Begu pred obveznostim, begu pred tistim, kar naj bi bila resnica, ki je neprijetna. Se pravi, zelo hitro jo znamo ucvirnati drugam in v tem tednu bo to prišlo v ospredje. To se lahko kaže tako, da boste morda želeli biti doma, nič delati, ne iti s postelje, biti na kavču. Po drugi strani pa tako, kot smo rekli tudi pri devetkah in prej, vse tiste stvari, za katere menite, oziroma ne, vse tiste stvari, ki pravzaprav niso vaše, pa ste jih vi nekako ponotranjili, boste pa lažje opustili v tem tednu. Torej, dajte v tem tednu se sami odločati, kje je prav, da ste bolj vztrajni, kje je prav, da ste bolj trmasti in katere stvari, ki niso vaše, pa morda vseeno spustiti. Torej, če smo rekli, da je aprila fajn dokončati zadane projekte, je v tem tednu fajn se tudi odločiti, da mogoče nečesa enostavno ne boste dokončali. To lahko pomeni, da ste se odločili, ne vem, prebarvati sobo, pa ne najdete časa, ne najdete odtenka, nimate znanja in tako naprej. Morda se boste za sedaj odločili, da je ne boste prepleskali. Morda vedno znova želite prenehati kaditi, kar je super, pohvalno, ploskam, vas podpiram. Morda v tem trenutku še ne gre. Morda preko kajenja še vedno nekaj ozaveščate oziroma nečesa ne želite videti. Tudi vsaka slaba navada v našem življenju, tudi vsak mehanizem bega v našem življenju ima svoj namen, ima svoj razlog in prinaša svojo lekcijo. In ta oddaja je bila namenjena lekcijam. Torej, česa v življenje uči in pred čim v bistvu, kadar želite zbežati, bežite. Ste to vi? Je to glas v vaši glavi? So to zahteve vaših staršev, učiteljev, preteklosti, družbe? Česa? Neznanega, nepoznanega, nečesa, kar ste že doživeli, pa nočete še enkrat doživeti. To so taka življenjska vprašanja, katera si je kar fajn vedno znova postavljati. Tale teden pa nam bo ravno pri tej potrebi, da se osvobodimo, pri potrebi, da zbežimo pred nečim, postavilo v ospredje. Torej, kljub temu, da boste morda imeli občutek, da je najboljš, da jo odsvirnate drugam, da je najboljš, da se s tem zdaj ne ukvarjate, ker nimate živcev, nimate časa, vi to ne znate, to je brez veze, kar naenkrat bo marsikaj brez veze tale teden. Kljub temu namenite misel vprašanju, zakaj se tako počutite. Teden pred nami bo razgiban, znotraj aprila bo eden izmed najbolj dinamičnih tednov, naslednji teden prinaša malo več čustvene energije, o tem pa seveda naslednji teden v ponedeljek na ETV ob 8. znova vabljeni v mojo družbo. Malo več o aprilu si lahko preberete tudi na moji spletni strani www.lili-sorum.com. Če imate vprašanje ali predlog za oddajo, pa vabljeni, mi povejte na e-mail ls@lili-sorum.com. Za sedaj vas zapuščam, vam želim en čudovit preostanek ponedeljka, lep nov teden, predvsem pa veliko kvalitetnih trenutkov sami s seboj. Pa, pa!